konvencij, ki so po vprečju slovenske, opustite, ampak to je skupaj pravno za eno teh enoto odloka, kakor je tudi po celotni Sloveniji. In pač mi popolnoma razumemo in prosim smo receptivni za predloge, ki ste jih vi našli, prosim napišite, ampak mi smo iskali neko skupno formulo, ki veste, morate razumeti, mora biti fair za celotno Slovenijo, za vse regije. Spet, nočem predvirati reč, ampak vi skupaj ste gli eno veliko mesto. In iz tega stališča, če so kakšni predlogi, ki ste jih vi na lokalnem nivoju našli, prosim, posvetujte. Bi pa rad povedal še nekaj. Z skupnim profilom urgentnih zdravnikov bo možno potem veta, kar pa recimo mi delamo. Mi imamo pa v osnovi 2,5 pH enote na neto v Mariboru 180 tisoč in malo širino 200 tisoč prebivalcev. Teda po teh številkah, kar smo rekli, 50, bi se to približno izšlo. Naš backup je recimo tisti drugi, ki dela pa bolj. Absolutno možno je, torej po treh aktivnih vzivih motivih se zdravnik iz urgentnega centra lahko pridruži vozilo NRD, če je to potrebno, če posebej za backup sistem. Da se razumemo, pravilnik teh mikromanagementa ne more in ne želi na tem mestu določati, ker moramo dobiti podatke, kakšne so vrste teh aktivacij. In to je še en zakon več k enotnemu kadrovskemu sestavu reševalcev in zdravnikov v urgentnem centru in njihovih področjih vozili, kranje mobilnih in NRD. Tako sem rekel, če ste našli, rešite, to se predlagate, če bo to možno,